Dame i gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, sem tu v okolici Maribora pred eno posebno hišo, ki moram reči, da ne zgleda zdaj ravno ekstremno velika, je pa zaslovela v zadnjih dneh potem, da je tukaj bilo prijavljenih več kot 500 prebivalcev začasnim prebivališčem. Ne bom govoril o nobenih podatkih, kajti zadeva še ni dobila sodnega epiloga, da ne bi kakorkoli vplival na izid. Sta pa tukaj lastnika te hiše, ki sta ne nazadnje... No, pa najboljše, da kar sama povesta. Dobar dan, reporter Milan, lepo, da ste si vzeli čas. Ja, ne vem, kaj imaš tak veseli nastavek, zdaj, mislim. Zdaj, če bi bil na moje mesto, ti ne je bilo do petja, ne? No, sej mi ni do petja, samo... No, samo pet, ne, mislim, to so resne stvari, zdaj, ne? Bajta vojna, zgleda not pa zelo prostorna. Tak nem rekel, že v štartu. No, ampak za 545 posameznikov... Kaj zdaj, če bi ti malo sveta videl? Jaz sem Vietnamo, recimo, bil, mislim, mi dva smo bila ženo. Bom rekel, da v taki hiši, na katero sem pač ponosen, da jo imam, tam tudi krepko več lino živi. 545. Ja, ko smo bila v Vietnamu, smo jih samo na dvorišču 40 videla. Ja, samo to jih še 510 manjka do... Ja, deževalo je, verjetno so not bili. Dobro, daj, ti se čim manj se ti meša. Čim manj. No pa nenavadno je vse. Nenavadno, ker smo bila na upravni enoti. Mislim, pa to je bilo vse po papirih, tako mora biti. Mi smo bila 613 krat na upravni enote. Se to zdaj ni bilo nič, da je to na črno, da imaš neki skrite zakopane, ne vem kaj zdaj pokrite, slamo. 613 krat sem jaz bil. Me se ja mešal, možeš vedeti, da Mujo prišel v četrtek, sem ga šel prijaviti, Haso, njegov prijatelj, ko sta skup bila v sobi, pa recimo v petek, pa sem mogel dvakrat iti. Sve pa kaj je butla, kaj da ne morete priti obada, gremo enkrat samo in smo 613 krat. Samo ta številka zdaj ne gre najbolj skupaj, ne, če ste imeli 545. Ja, zaradi tega, ker se eni bili pametni, odjavi me, grem tam, pa je bilo slabo, pa spet prijavi me, ne. To se šteje kot en, razumeš, ne. Prvo je šel tam koni na Anici, ko je bilo natlačeno, ne. Tu pa so vseeno bili kamotnot, ne. No, če smo ravno pri tem, zdaj preprosta matematika pravi, da je imel vsak, ne vem, niti pol metra, kvadratnega metra prostora. Dovolj, jaz ti lahko vse po imenih povem. Lahko gremo noter, no, ker vstopi, pa ti pokažem. Tu recimo je bil Irfan, ne? To je predsoba, pa stalaža. Predsob ni več moderni gradni. Treba vsaj kvadrat izkoristiti. Se nisem jaz za jih silo, sami so prišli sem. Na mojo blizu, to so delavci. Tu je bil Haso Mujo, može vedeti, Haso je še imel obiske, mu je Fatima hodila, zato ima tu malo večji plac, pa tak dalje, da zdaj gremo gor po bajti, ne, ker je gužba not. Jaz ne vidim nikogar, v bistvu, ne. Ja, delat so šli zdaj, ne, kaj te misliš? Je, samo vseeno, zdaj tudi, če so šli delat, pa tudi, kak pa spijo, vse ne morajo niti počivati. Kaj te misliš, da sem jaz nočel hoditi gledati, kak so spali? Vsak človek normalen mora imeti, to je po ustavi vseh držav, neko intimo, pa neki normalni prostor za živeti. Kaj te jaz vem, kako so spali? Stoje so spali, ja. Tak so navajeni, ne, na lopato. Nekaj ne boš držala, kaj so navajeni na lopato? Pa kaj ti govoriš? Ti samo tiho bodi. Ko sma prišla do 500, sem rekla, stop, ustavi se. Ne, ti pa si jih še dalje tišel, pozrešneš. Pa tlačo boge reveže. Bo te bazen zaseš pa kopal v toplicah v dobu. Ti se boš lepo zravn kopala, ker tem zravn odpotegno. A-a. Tak si celi cajt govoril, da je to tvoja bajta, da sem z vrečko prišla, pa z vrečko šla, sam pa z vrečko šla. Tebi pa svetujem, da se tam v termah, ko greš, ne sklanjaš preveč, dokle se pač ne utrdiš. Lape, no, drži lape, kaj boš ti se utrjevala? Kaj boš ti? Kaj je? Je nič vredo, jaz upam, da se bo vredo razpletlo, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. There is something different in the way you're looking at me lately. I'm trying to figure out.